Evo, dober večer, obljuba dela dolg. Danes je 500. obletnica reformacije, ko je Luther nabil na vrata 95 tez in razkrinkal Vatikan. No. Tle je ena zelo fajna knjiga od patra Karl Kržana. 95 tez pribitih na vrata svetišča kapitalizma za osvoboditev od zajedavskega hrematizma. Ne vem to, kaj pomeni. Zdaj pa gremo naprej. Zdaj bom pa jaz vam povedal, da manjka 16 stavkov v Svetem pismu, v študijski izdaji. V tejle knjigi, lej. V tejle knjigi. Študijska izdaja. Prvo stavko manjka je Matej. Matej 18.11. Ne? Ta je najbolj pomemben. Sin človekov je namreč prišel rešiti, kar je bilo izgubljeno. Matej 18.11. No? Evo, tlele svet pisem. A je? Matej 18. 18. Tle je 12. Tle je 10. 11 pa manjka. A v redu? A je, a ni? A manjka? Z lupo ne boste najdel, manjka. Manjka tudi Matej 17.21. Ne? Pa manjka tudi. Pa manjka tudi še kaj drugega. 16 stavkov manjka, lej. Matej 23.14. Ta je tudi zelo pomemben, ne? Gorje vam pismouki. To ste vi, duhovniki in farizeji, ki ste zdaj v Vatikanu, hinavci. Vdo vam požirate hiše in na videz opravljate dolge molitve. Ja, hinavci ste. Zaradi tega boste strožje obsojeni, ja, batine boste dobili. Ne? Kdo je zemljo pokradil? Ha? Kdo je zemljo naredil? Prva Mojzesova, lej. Prvi stavek, kdo je zemljo naredil? Zdaj vam bom pokazal, kdo je zemljo naredil. A Vatikan? Ha? Prvi stavek, začetek sveta in človeštva. Evo vam, pametnjakoviči, geneza. V začetku prvi stavek je Bog ustvaril nebo in zemljo. Nebo in zemljo. Kdo je pojel lastnik zemlje? Boka, ne? Je v redu? Zdaj pa, da te vi videli, koga vi molite. Gremo nazaj še malo pogledati stavke, še kjer je pametni. Kjer ga ste še ven vrgli? Ha? Marko 17.6. Kdor ima ušesa, naj posluša. Ha? Marko 9.44. Marko 9.46. Marko 11.26. Če pa vi ne odpustite, vam tudi vaš nebeški oče ne bo odpustil vaših prestopkov, duhovniki. Tako je. Marko 15.28. Tako se je izpolnilo sveto pismo, ki pravi, med hudodelce je bil preštet. Ja, še zdaj to delate. Luka 17.36. Dva bosta na polju, eden bo sprejet, drugi puščen. Luka 23.17. O prazniku pa jim je moral enega izpustiti. Apostolska dela 8.37. Filip je rekel, če veruješ iz vsega srca, je to mogoče? In odgovoril je, verujem, da je Jezus Kristus Božji sin. A to ste tudi ven vrgli? A? Bravo. Apostolska dela 15.34. Sila pa je sklenil, da ostane med njimi in tako je Juda odpotoval sam v Jeruzalem. Imamo še apostolska dela 24, 6 do 8. Hoteli smo mu soditi po naši postavi, aha, pa je posegal mest poveljnik Lizija z veliko silo in ga iztrgal iz naših rok, ter ukazal naj tožniki zoper njega nastopijo pred tabo. Pa še dva, apostolska dela 18.29. In ko jim je to govoril, so ljudje odšli in med sabo živahno razpravljali. Ne, apostolska dela 18.29. Pismo Rimljanom, milost našega gospoda Jezusa Kristusa z vami vsemi, amen. No, tole imam jaz objavljen na internetu že 2 let. 12. oktober 2015. Pa noben nič. Zdaj pa da ti videli, kdo je Vatikan. Vatikan je pa tole, lej. Evo vam, tlele. Vatikan Project Lucifer. Tle imate. Edvard Ricov. Poslušaj.
Luciferja slavijo. V baziliki v Vatikanu je bilo to. Kristus je Luciferjev sin, to poje v latinščini. To poje oni. Ne me basat, Vatikan, ne me basat več. Po 500 letih boste dobili zdaj Kekčevo reinformacijo, tok ste ven zmetali. Zdaj smo vas pa razkrinkali. Vsi amen. To so njihovi simbolni znaki, lej. To je znak za Horusa. Še tle en dokaz. Evo da je bilo to. 2013. Pa boš govoril, ega. Lucifer, ki nav nikoli porazen. Kristus je tvoj sin. My ass. Amen vsi. Ne me basat. Tle imate naslov. Pop Francis in Volk Lucifer istinu vigil mas. Kva te govorili na umnosti? Jaz že vem, kva govorim. Jaz sem prebral svet pisem. Dosta smo, mega. Prohon, dosta smo. Pop Francis. Malo si razišče na internetu. A je prav, pametnjakoviči. Ko te pa tole preštudiral, pa da v te najdel, da 16 stavkov manjka, pose pa parmen doma v glas, te pa samo pomenila 4 oči. Do takrat pa shut up.